Pozdravljeni v oddaji Q&A o AEQ metodi, 36. oddaja, česar sem zelo vesel, da jih je toliko, ker je interes z vaše strani za te oddaje. Vidim, da jih radi pogledate, oziroma da jih pogledate, zdaj koliko jih radi pogledate, ne vem. In tudi predvidevam glede na to, da vam koristijo, da bolj razumete, s čim se AEQ učitelji ukvarjamo, in na osnovi kakšnih principov opazujemo, razumemo in pomagamo, svetujemo tistim, ki se odločite, da bi z učenjem AEQ-ja si pomagali razviti določene nove modele razmišljanja, določen nov pogled na to, zakaj ste tako, kot ste, in da bi skozi drugačno razumevanje in drugačno čutenje lastnega telesa, za kar uporabljamo AEQ vaje, videli ali pa našli razloge, zakaj imate v življenju neželena kronična stanja. In tako kot vsakič bom tudi danes odgovoril na 3 vaša vprašanja, ki jih pošljete na naš mail. Zdaj če želite odgovor v naslednjih oddajah, vprašanje pošljite na mail delavnica@aeq.si in pač, ko bo prišel na vrsto, bom na njega odgovoril. Današnje prvo vprašanje je: pozdravljeni. Imava 2 hčerki, stari 9 in 12 let, in obe sta bili pred kratkim pri ortodontu. Težava je v tem, da imata obe ozko čeljust, kjer se sprednji zobki drenjajo. Verjetnost je, da bo potrebno odstraniti kar 4 zobke, da se naredi prostor ostalim in da bo nato z zobnim aparatom se ustvaril red in ravnovesje. Pišem vam, ker me zanima, ali je slučajno strani AEQ metode kakršnakoli razlaga za ozko čeljust pri otroku. Za odgovor se vam lepo zahvaljujeva. Glavni razlog, zakaj pride pri večini primerov do preozke čeljusti, oziroma da je čeljust tako ozka, da pride dejansko do konflikta med, lahko rečemo, čeljustjo in zobmi, kar pomeni, da se kar na lepem opazi in dogodi, da je premalo prostora v sami čeljusti, dihanje skozi usta. Ker zdaj normalno dihanje oziroma pravilno dihanje je večino časa skozi nos. Ko dihamo skozi nos, takrat se v bistvu jezik dvigne oziroma jezik pritisnemo ob zgornji del neba v ustni votlini in ga porinemo naprej, kar pa seveda ustvarja določen pritisk na zobovje z notranje strani in s tem v bistvu širi čeljust v fazi, ko otrok razvija kosti v glavi. In na ta način v bistvu ustvari širšo čeljust. In tudi na splošno raziskave, tako antropološke kot druge, so pokazale direktno povezavo med širino obraza in dihanjem skozi nos. In so ugotovili, da več ko otrok diha skozi nos, oziroma manj ko uporablja za dihanje usta, bolj se mu obraz razširi in ima širšo čeljust, širši ta del okrog ličnic, se pravi pod očmi, in dobi v bistvu lobanjo, ki je bolj okrogla ali pa recimo kvadrataste oblike, ne pa podolgovata ali pa trikotna, ne. Hkrati so ugotovili, da že dosti let nazaj, da recimo takrat, ko otrok diha skozi usta, se mu obraz podaljša, v bistvu dobiva vedno bolj ovalen oziroma trikoten obraz ali pa podolgovat obraz, ker bo seveda lahko potem pripelje tudi do tega, da v sami čeljusti zmanjka prostora za zobe in da je potrebno zobe potem odstraniti, zato da se naredi vsaj nek red in ravnovesje.
Čeprav je seveda verjetno vam že takoj logično, da to ravnovesje, ki se bo ustvarilo z puljenjem zob in zobnim aparatom, je ravnovesje, ki kaže, da je moral priti do močne kršitve funkcije ali pa močne spremembe funkcije, da je prišlo do take spremembe strukture, da dejansko oseba v čeljusti nima prostora za vse zobe, ker je tudi samo genetsko, lahko rečemo, nemogoče. Zdaj, zakaj pride do dihanja skozi usta, je pač spet čisto drug problem, o katerem sem že tudi velikokrat govoril v tej oddaji, ker je to zelo pogosto oziroma danes je to kar že pravilo, da otrok v bistvu diha več ali manj, večina otrok diha več ali manj skozi usta, in da je danes pri otrocih primarno dihanje skozi usta in šele sekundarno skozi nos, kar je pa v bistvu glih nasprotje od pravilne strukture in uporabe dihalnega sistema. In glavna razlika je ta, da čez nos, ko dihamo skozi nos, se zrak dejansko obdela. Na njega vplivamo v nosni votlini, kjer ga v bistvu umirimo, navlažimo, segrejemo, dodamo mu dušikov dioksid, ki nastaja v sinusih, in tak zrak, ki potuje iz nosu potem dol naprej v pljuča, je v bistvu predpripravljen in ima bistveno boljšo absorpcijo, oziroma je izmenjava plinov v pljučnih mišičkih bistveno višja, kar pomeni, da je tudi pravilnost in učinkovitost dihanja večja. Zdaj, zaradi tega pa, ker tako obdelan zrak in sprememba, ki jo zrak doživi skozi poti v nos, pomeni, da je potrebno v ta zrak dodajati več energije, kot pa če recimo dihate skozi usta, ali pa če si predstavljate, če hočete hrano pripraviti, da je lažje pa bolj prebavljivo, je potrebno ali mehansko, ali termično, ali pa oboje obdelati. In v bistvu, ko hrano recimo mehansko in termično obdelate, je ta hrana drugačna od tiste originalne, recimo iz surove, neobdelane hrane, in je potem tudi delo prebavil želodca lažje. Se pravi, tako ko je, vsi vemo, da če pač je nekdo bolan, se slabo počuti, je utrujen, mu ne bomo dali jesti hrano, ki je surova in težka za prebaviti, ampak mu skuhamo ponovadi kako hrano, ki se je na žlico, ki je še dodatno lahko prebavljiva, zato da bo energijo, ki jo dobi s hrano, s čim manj truda in obremenitve za njegova prebavila dobil v sebe. In podobno velja tudi za dihala in za zrak, ki ga dihamo. Zdaj, ker je pa potrebno, tako kot recimo, če nekomu skuhate juho, je potrebno v surove sestavine dodati delo in energijo, se pravi plin ali pa elektriko ali pa ogenj kot tak, če odvisno pač, kje to segrevamo in kuhamo, in je potrebno dodati čas in energijo, je seveda enako potrebno dodati tudi pri dihanju skozi nos. In za tega je dihanje skozi nos zahtevnejše, kot če dihamo skozi usta, in zahteva pravilnejše delovanje spodnjega dela dihalnega sistema, se pravi trebušne prepone, iz enostavnega razloga, ker vzvod in vpliv gibanja dihalnih mišic na spremembo oblike pljuč je največji, če spremenimo obliko trebušne prepone, ker je pač v spodnjem delu prsnega koša, in ko spremenimo tonus v trebušni preponi in ga zvišamo, in gre trebušna prepona dol, za sabo potegne pljuča in ustvari najbolj učinkovit podtlak, in ta dovolj visok podtlak je potem primeren, da lahko skozi nos vdihnen zrak primerno obdelamo in da čutimo, da je tako dihanje pravilno. Zdaj, če pa s trebušno prepono ne moremo dovolj dobro premakniti pljuč proti dol, potem pa je ta sila, ki jo imamo na voljo za premik zraka v telo, premajhna, da bi lahko šel zrak skozi nos,
in da bi bil primerno termično obdelan, in takrat odpremo pomožno zasilno pot, ki povzroča manj upora ali odpora in zaradi tega zahteva tudi manj energije, da zrak spravimo v pljuča, ampak glih zaradi tega pa je zrak, ki ga vdihnemo, neobdelan, se pravi, ni navlažen, ni segret, ne dodamo mu dušikovega oksida, ni očiščen, tako kot se to zgodi pri nosu. In je seveda tudi absorpcija tega zraka v pljučnih mešičkih in izmenjava plinov potem temu primerno nižja. In zdaj glavni razlog, zakaj otrok diha skozi usta, čeprav bi moral dihati skozi nos, je pa povišan pritisk v trebušni votlini, previsoka zakrčenost tako trebušne prepone kot ledvenega dela hrbta kot trebušne mišice, in ker se trebušna votlina ne spreminja v obliki, potem tudi trebušna prepona se ne more dovolj spustiti dol pri vdihu in zaradi tega se ne ustvari dovolj kvaliteten podtlak v prsnem košu, da bi v pljučih, da bi lahko vdihnil skozi nos. Zdaj, zakaj ima pa otrok povišan tlak v trebušni votlini ali pa na splošno v trupu, sem pa že, mislim, da dosti podrobno odgovoril v odgovorih na druga vprašanja, sicer ne vezana na ozko čeljust, ampak na ostale težave, kronične težave, ki jih otrok ima. Tako da vam priporočam, da si pogledate še kak odgovor na vezan na to. Bom pa tudi v opisu te oddaje dodal noter en ali pa dva linka na te odgovore, da boste lažje našli med vsemi, ki so ponujeni. Torej, bolj ko ima otrok kronično povišano napetost v trupu in trebušni votlini, težje diha skozi nos. Težje, ko diha skozi nos, bolj mora dihati skozi usta, in bolj, ko diha skozi usta, bolj pride do spremembe oblike obraza, kar dolgoročno lahko pripelje do tega, da pride do tako ozke čeljusti, da je potrebno pol v bistvu odstraniti zobe in na drugačne načine čeljust regulirati, ampak še zmeraj bo ostala ta čeljust skozi preozka ali pa ožja, kot bi bilo treba, kar bo pa seveda kronično negativno vplivalo na dihanje te osebe tudi v kasnejši fazi, v odraslosti, in bo za sabo pripeljalo do vedno več težav, ki so povezane s tem, da ima oseba kronično previsok tlak v trebušni votlini in da diha v bistvu v nasprotju z pravilno z strukturo in funkcijo dihalnega sistema. To je zdaj odgovor na tole. Pol je drugo vprašanje. Ali lahko delite vpogled v vlogo čustvene inteligence in empatije pri vodenju AIQ programa? Pri AIQ programu v bistvu učitelj oziroma vodja AIQ programa, govorimo o spletnih programih ali pa tudi v živo, razlaga in uči ter vodi sodelujoče, da spoznajo, razumejo, da spoznajo in bolj razumejo, kaj se z njimi dogaja v vsakdanjem življenju, ter počasi dojamejo, na kakšen način te vsakodnevni dogodki, odnosi, odzivi, vedenje, premikanje, besede in ostala interakcija med ljudmi ali pa tudi znotraj enega človeka vpliva na njegova kronična stanja. Ker pač namen AIQ metode je, da skozi učenje omogoča dovolj drugačno dojemanje vzrokov, procesov in dogajanj v telesu, med telesom in med zavestjo, da razumemo podzavest in da razumemo vpliv tako podzavesti kot zavesti na naše odnose z drugimi ljudmi, da lahko na kronična stanja, ki nas motijo, ovirajo, ki nas kronično motijo, ovirajo in ogrožajo, dobimo drugačen pogled, razvijemo drugačne, najdemo drugačne odgovore in lahko spremenimo vedenje do te mere, da z dodatkom kreativnosti zmanjšujemo negativno ali pa neželjeno kroničnost. Ker zdaj kronično je tisto, kar se ponavlja, kreativno je tisto, kar je drugače. Zdaj težava je ta, da
če imamo preveč kroničnosti, se v bistvu ne prilagajamo spremembam, ki so v današnjem času zelo hitre in zelo močne. Če smo premalo kronični oziroma če imamo preveč kreativnosti ali pa nestanovitnosti, nepredvidljivosti, presenečenj, pomanjkanje rutine, seveda pa pride do tega, da se nam začne sesuvati celoten sistem, ker je telo odvisno od določene mere kroničnosti ali pa predvidljivosti, da lahko učinkovito ustvarja homeostazo. Zdaj, vloga čustvene inteligence oziroma čustvene zrelosti po IQ metodi in empatije pri vodenju programa je predvsem ta, da je učitelj v svoji preteklosti, ko se je šolal za IQ učitelja ali pa se šola za IQ učitelja, dovolj dobro začel spoznavati samega sebe in dovolj dobro skozi vaje in razlage začutil svojo lastno senzorno-motorno amnezijo, senzorno-motorno odtujenost in senzorno-motorno iluzijo, ter jo začel sam ali pa s pomočjo učitelja ali pa s pomočjo svojih učencev spreminjati. In na ta način, ko se uči in razvija in dviguje svojo čustveno zrelost, vedno bolj lahko ustvarja na programu IQ metode okolje višje ali pa nadstandardne čustvene zrelosti oziroma okolje, v katerem je njegova čustvena zrelost na določenem področju življenja višja od tiste, ki jo imajo udeleženci programa. In na ta način v bistvu s svojim vedenjem v živo vpliva na to, kako se vedejo, kako se odzovejo, v kakšne situacije lahko spravi udeležence IQ programa in na kak način potem razloži dogajanje, do katerega pride na samem programu. Ker programi so sestavljeni tako, da so mešanca med razlago teorije, med odgovori na vprašanja, ki jih v bistvu, v katere spet pol vpletemo razlago teorije in tega, da pol pride do kvalitetnega vodenja vaj, ki je tako kreativno in mešanca med kroničnim in kreativnim vodenjem, da je udeleženec programa prisiljen nadpovprečno uporabljati svojo zavest pri izvajanju vaje. In zdaj, ker uporablja zavest pri izvajanju vaje bolj kot običajno, lahko posredno prepozna vplive podzavesti pri tem, kako čuti samega sebe in kako zavestno lahko vpliva na svoje telo. In potem opazi, kje v svojem življenju mu podzavestni vzorci koristijo, kje so nevtralni, kje pa škodujejo ali pa mu povzročajo težje življenje ali pa nižjo učinkovitost življenja. In potem lahko skozi občutke, ki jih dobi skozi vaje, drugače ali pa bolje razume razlago in zaradi tega, ker bolje razume razlago, lahko in doživi to razlago tudi skozi vaje, dojame, kaj ima vse v sebi in potem v družbi ali pa pod vodenjem IQ učitelja se teh informacij, teh spoznanj, teh novosti, do katerih pride med samim programom, ne ustraši in od njih ne pobegne, ampak tudi zaradi vzgleda učitelja, ki je to že sam dal čez v preteklosti, vztraja in spremeni svoj odnos ali pa svojo reakcijo na določeno čustveno stanje, ki se izrazi skozi vajo ali pa po njej in se na to ne odzove tako kot v preteklosti, ko je bil recimo otrok, ampak dojame tudi in predvsem zaradi sodelovanja v programu, da je danes drugačen, da je starejši, da je zrelejši, da ima za sabo toliko in toliko različnih življenjskih preizkušenj, ki jih je v bistvu prestal, ki jih takrat, ko je bil še otrok ali pa najstnik, ni imel in da je nesmiselno, da podleže enaki podzavestni reakciji, enakem podzavestnem odzivu kot takrat, ko je bil otrok in da je danes čas, da se drugače odzove in da poveča vpliv zavesti na njegovo telo. Druga stvar, ki se pa zgodi, je pa še ta, da ko je recimo kreativno in kvalitetno vodena vaja in je udeleženec programa veliko bolj pozoren na to, kaj dela, kot je pa lahko, če jo izvaja samostojno doma,
da v bistvu pride bolj globoko v sebe in potem spozna, da recimo med tem, ko dela vajo ali pa med tem, ko dela dihalni protokol, da mu se v telesu dogajajo različne čustvene reakcije, ki na prvi pogled ali pa po logiki nimajo nobene veze s tem, ko v bistvu počne. Da obrača nogo, da premika medenico, da recimo diha tako, da ima ta krajši vdih pa daljši izdih ali pa obratno. Ampak kljub temu, da po racionalnem razmišljanju ta čustven odziv nima nobene podlage v sedanjosti, se zaveda, da tak čustven odziv ima. In potem ne more več zanikati ali pa drugače razume razlage, ki jih učitelj podaja v razlagah ali pa v odgovorih na vprašanja, da to, kar čuti, ni slučajno, niti se ne domišlja, ampak je v bistvu stranka oziroma udeleženec na programu začutil sprožitev ali pa izvedbo določenega podzavestnega vzorca, ki ga je določena kombinacija gibov ali pa določena kombinacija dihanja sprožila, in v bistvu takrat lahko začuti tisto svojo osnovno reakcijo, ki je običajno iz preteklosti, potem pa skozi prisotnost recimo učitelja, ki ima višjo čustveno zrelost od njega, pa drugih udeležencev v programu, ki imajo različne čustvene zrelosti, ampak je povprečje ljudi, ki so na programu tudi zaradi istega interesa, da pridejo tam zato, da bi dvigovali čustveno zrelost in odpravljali kronične probleme na ta način, višja, in potem v bistvu se zave, da ni več potrebno in da ni prav in da je tudi škodljivo, da reagira, da se odzove na določeno telesno senzacijo, določen telesen odziv, reakcijo na star način in potem v bistvu gre na nov način. In tukaj je v bistvu najbolj važna vloga primerne čustvene zrelosti in empatije, sočutja učitelja na programu AIQ metode, ker na tak način v bistvu vsaj zaenkrat lahko dosežemo najbolj kvalitetno in trajno dviganje čustvene zrelosti tistega, ki ga učimo AIQ metodo. Seveda se pa tukaj vedno potem lahko kombinira ali pa dostikrat se tudi more kombinirati še tudi individualni pristop, kjer se v bistvu gre bolj v specifiko vsakega posameznika, ker se ga na programu dostikrat ne more, ali pa se izvajanju vaj na programu dodaja še aktivne terapije ali pa aktivno učenje, delo na mizi, kjer v bistvu pri učitelju 3. ali pa 4. stopnje doživite lahko še močnejši vpogled v lasten senzorno-motoren sistem, dojamete dejansko stanje, poiščete vzroke za to stanje v preteklosti in potem v bistvu na novo definirate, kako boste zavestno se odzivali v sedanjosti, da boste postopoma vpliv preteklosti spremenili v drugačnega in s tem razvili drugačno in boljšo prihodnost. Pa še tretje vprašanje. Kako AIQ razume žolčne kamne? Žolčni kamni so v bistvu, poenostavljeno povedano, način, kako se zmanjšajo močne agresivne reakcije te osebe. Žolč kot tak v bistvu ima funkcijo, da omogoča in olajšuje ter dviguje učinkovitost prebave maščobe. Sama maščoba, kot verjetno veste, dejansko ima najvišjo potencialno energijo od vseh 3 osnovnih sestavin hrane, se pravi ogljikovih hidratov, proteinov in maščob. Ogljikovi hidrati in proteini imajo po 4 kalorije na gram, maščobe imajo okrog 9, kar je bistveno več. Zdaj, če si predstavljate, da nekoga nekaj zelo močno moti, ovira, ogroža in omejuje, ali pa že dolgo nekoga moti, ovira, ogroža in omejuje neka stvar, ker pomeni, da se s časom to, kar te moti, ovira, ogroža in omejuje, samo še povečuje in stopnjuje, kaže na to, da nimaš dosti potencialne energije v telesu, da bi lahko spremenil to potencialno v kinetično izraz v obliki čustev in s temi dejanji in vplivom čustev na okolico vplival na tisto, kar te moti, ovira, ogroža in omejuje, da bi to odpravljal ali odpravil. In
bolj kot te nekaj moti, dlje kot te nekaj moti, pa ne moreš odpraviti, bolj se v bistvu išče več energije, išče se močnejša, recimo hrana, več maščob, kot recimo nekdo, ki težko dela, ki ima težka fizična dela, mu veliko bolj ustreza, da je bolj mastno hrano, kot nekdo, ki ne dela težka fizična dela, zaradi tega, da iz njih dobi moč in da lahko tiste probleme ali stres, ki je sestavni del njegovega dela, uredi. In zdaj, iz tega sledi, da če imamo žolčne kamne, pomeni, da je struktura našega žolča drugačna od normalne. In če je struktura drugačna od normalne, potem je moralo v preteklosti priti do dovolj močne zahteve po spremembi funkcije žolča, da je spremenjena funkcija spremenila strukturo žolča. In če se vprašamo, kaj žolčni kamni naredijo, v bistvu naredijo to, da žolč ne deluje pravilno in da potem ta oseba ne more oziroma razvije alergično reakcijo na določeno hrano. Recimo jajčne rumenake ali pa meso ali pa mastno hrano, tako ali drugačno. In v bistvu je alergična na določeno hrano, namesto da bi bila alergična v resnici na določen odnos, na določeno osebo, na določena dejanja, seveda, ki mu povzročajo nemoč. In s tem pride tudi do tega, da ta oseba ima zmanjšano sposobnost produkcije potencialne energije, ker ima nižjo potencialno energijo, v bistvu dobite manjšo kinetično energijo in taka oseba ne zmore ali ne more ustvariti močnih čustev, močnega besa, močnega gneva, močnega prezira, močnega protesta, ki bi v bistvu pokazal nekom, ki že dolg časa to osebo spravlja v nemoč, da je dost, da ne neha ali pa 3 pikice. In seveda, če se to zgodi, da more to močno agresivno, ta močno agresivni odziv potlačati, čeprav je dejansko spontano, bi bil objektivno gledano spontan in avtentičen tak odziv v taki situaciji. In se pravi, da more spremeniti funkcijo žolča, v takem primeru pride do močnega strahu pred posledicami tega odziva. Se pravi, ne vem, otrok se upre določeni krivici, določenemu maltretiranju in se vzburi in pobesni in dvigne glas, zakriči, udari, karkoli. In je potem kljub temu, da se je odzval spontano in tudi razumno na iracionalni ravni, razumljivo na iracionalni ravni in je potem zaradi tega kaznovan, dobi klofuto, je tepen ali pa ponižan zaradi tega, ker se je postavil za sebe, seveda razvije v naslednjih situacijah, kjer se zopet znajde v takem položaju, razvije močen strah pred posledicami izražanja močnih agresivnih čustev in se mu zakrči sprednji del telesa, aktivira rdečo luč, posebej se mu zakrči želodec in trebušna mišica, ki potem seveda stisne vsebino trebušne votline in naredi in tudi sam žolč, ker je povečan pritisk na samo jetro in vse, kar je noter v trebušni votlini, pride do tega, da se prostornina žolča zmanjša in da je zunanji pritisk na žolč previsok in se seveda potem pride do nepravilnega delovanja žolča, podoben kot če bi recimo cev za zalivanje vrta stisnili, dali gor neko oviro, kamen ali neko ploščo in potem bi tudi vaša voda, se pravi, ko bi zalivali vrt, bi tekla manj močno, se pravi, bi bila manj agresivna, hkrati bi se pa na tem delu, kjer je stisnjeno, kjer je zmanjšan pretok ali pa oviran pretok, normalen pretok, lahko prišli tudi do tega, da se bi tam nabiralo umazanija ali pa da bi se potem lahko celo to zamašilo. Druga stvar je ta, da če pride do takega odziva enkrat in da se otrok upravičeno ustraši, kakšne bodo posledice njegovega agresivnega vedenja, je verjetno, da se bodo dogajali večkrat, seveda vedno večja. In se potem tako vedenje, to, da more blokirati močno agresivno izražanje, vedno bolj povečuje in potencira, kar pomeni, da je potem
potreba po popačeni nenaravni funkciji, nepravilni funkciji vedno večja, ker seveda pa tudi povečuje vpliv, da se tudi sama struktura, v tem primeru žolča, spremeni in tukaj do žolčnih kamnov smo samo še korak, ker potem žolčni kamni pa trajno ali pa zelo močno ali pa zelo kvalitetno omejijo delovanje žolča in s tem zmanjšajo jakost najmočnejših čustev, ki jih ta oseba ima. Hkrati pa seveda pride tudi do vpliva na dihanje, ker bolj, ko ima oseba zakrčeno trebušno mišico, težje vdihne, težje naredi poln vdih in težje, ko naredi poln vdih, bolj se zniža maksimum čustev, ki jih ta oseba ima in je na tak način sama sebe umiri in razvije občutek, da enostavno ni jezna, raje je tiho, raje se umakne, raje skloni glavo, gre naprej in seveda potem tukaj se to zmeraj s časom vedno bolj slabša, dokler se ne spremeni v take hude oblike, da ima oseba lahko resne zdravstvene težave zaradi tega vedenja. Tudi sam IQ tem problemu pristopi tako, da povečuje sposobnost razumevanja čustev, z vajami omogoča, da se bolj zaveste kronične zakrčenosti, recimo v sprednjem delu telesa, jo potem postopoma zmanjšate, začutite reakcijo v telesu, kako vas to pogreje, kako vas to zmrazi, recimo, kako to ustvarja določene druge senzacije, ko se ta potencialna energija začne aktivirati. In potem pride tudi do spremembe pritiska v trebušni votlini, pride do več prostora v trebušni votlini, kar pa seveda tudi spremeni obliko in funkcijo žolča in potem se lahko tudi seveda žolč vrne v normalno strukturo, čeprav je vprašanje spet, kakšni so te žolčni kamni, koliko so veliki, ali je dosti, da se samo skozi učenje IQ-ja odpravi glavni vzrok za žolčne kamne, ker dostikrat je potrebno te žolčne kamne operativno odstraniti, zato da se lahko potem gre v dodatno kvalitetno sproščanje sprednjega dela telesa, zmanjševanje strahu pred posledicami agresivnega vedenja ali pa ustvarjanjem okolja, v katerem oseba dejansko ne rabi močnih agresivnih čustev, ker jih zaradi nižje senzorne amnezije in višje čustvene zrelosti veliko prej opazi problem in na njega deluje še takrat, ko se ga da reševati z manj močnimi čustvi in s tem prepreči, da pride do potrebe, da uporabi bolj močna čustva. Se pravi, spet gremo tukaj, da je boljše preventiva kot pa kurativa. Toliko odgovora na to tretje vprašanje. Hvala za vašo pozornost. Če vam je koristno, lajkajte, če vidite, da vam vsebine, ki jih produciramo, pomagajo živeti bolje, se naročite oziroma subscribite na naš kanal, pa se vidimo ponovno čez 14 dni. Hvala lepa in lep pozdrav.